Ali so etične vrednote po tvojem mnenju samo še spomin ali so tudi prihodnost v Sloveniji? Če so samo spomin, potem ni prihodnosti. Jaz sem zelo zadovoljen z vladavino prava. Če se kdaj še srečamo na ulici z etiko, bom zelo veselo pozdravil. Omrežje samo po sebi ni hobotnica. Omrežje je lahko tudi sopomenka za družbo. Hobotnice, kot sinonim za mafijo, so omrežje. Ni pa vsako omrežje že hobotnica. Ni vsako omrežje mafija. Ravno obratno, ne? Nek zelo majhen del omrežij, ki jih srečujemo vse povsod, ima neke mafijske značilnosti. Pajek je eden od najbolj prodornih akademskih izvoznih produktov. Pajek omogoča, da se zračuna tiste, ki so najbolj središčni. Tisto, kar je mene zanimalo, je pa, ali po spremembi politične oblasti pride do sprememb v omrežju članov uprav, nadzornikov, predsednikov nadzornih svetov, predsednikov uprav in tako naprej. Tisto, kar je bilo zame precej osupljivo, je, da recimo med 1000 ljudmi, ki so pomembne funkcije zasedali leta 2009, je bilo samo okrog 300 takih, ki so pomembne funkcije v upravah in nadzornih svetih zasedali tudi leta 2004. Roka vladajočih koalicij je zadosti dolga, da poseže v gospodarsko ali pa ekonomsko tkivo družbe in preko vzvodov, ki obstajajo, doseže zelo globoke spremembe v omrežju ekonomske elite, spremembe v omrežjih, spremembe v upravah gospodarskih družb, spremembe v nadzornih svetih gospodarskih družb, in pač ker je vendarle ekonomska scena precej povezana, ne, te spremembe sežejo zelo globoko oziroma bistveno pregloboko v gospodarsko tkivo Slovenije. Dokler so kadrovski kriteriji prepleteni s kriteriji politične lojalnosti, potem neke suverenosti, ki bi izhajala iz ekonomskih kriterijev, enostavno ni. Ko sem jaz primerjal 30 najbolj središčnih v letu 2004, 2005, 2006 pa 2009, sem ugotovil, da med 30 najbolj središčnimi mogoče 3-4 preživijo. Ne? Optimalne kombinacije so, ko ekonomska in politična elita nekje sta zbalansirani, kjer so njune družbene moči na nek način sorodni, kjer hkrati obstaja določena napetost med njimi, ne, ker ni dobro, če sta politika pa kapital čist spajdašeni med seboj. Ne. V 20 letih pa tega ravnotežja, po mojem, Slovenija ni dosegla zaradi premoči političnega sistema nad ekonomskim.